Jo, kje ste, folk, in dobrodošli v novi Minecraft epizodi. Kaj ta villager dela? Ok, z današnjo epizodo imam kar ene zanimive načrte, tako. Najprej bi rad. Kaj bi najprej rad? Najprej bi rad malo šel po svetu, pa mogoče najdu kakšen kraj za zgraditi hišo, ker bi rad danes eno starter hišo naredil. Aj pa, hvala vam za 200 ogledov na prvi epizodi, to je kar dost. Tako da ja, hvala vam za to in ja, kar začnimo z epizodo. Zdaj, v katero smer bi šel pogledat? A bi se na tem otočku dal? Tale otoček, to srednji česar, pač kar sem blizu vasi, tako ne bi šel daleč od te vasi. Ko? A tu on? Še kdo pa vem, kva je, to je. Fak, daj. O, kako cool. Kva je to, luskavec, se tako temu reče. Jo. Jo, kva je lušten. A lahko kaj? Kaj lahko kaj? O. Nisem hotel tega narediti. Ne vem, kaj ne naredi. Kaj ne naredi? Ne vem, kaj te naredi, če kdo ve, naj napiše v komentarje, preberem vse, tako da. Name tag! To lahko uporabim na kameli, sem res, jaz bi lahko kameli dal ime. Ne, da jo kličem kamela ves čas. Glede na to, da se že noči, bom jaz kar nazaj do baze šel, prav ne vem kako. Dobro, ratal mi je priti nazaj do vasi, okej. Skoraj, mislim niti ne skoraj, tako. Da so mi poškodovali kamela. Ok, nima veze. Pustimo zdaj te lokacije. Ali lokacijo. Karkoli. Meni se zdi, da bi jaz najprej rad zgradil iron farmo. Iz več razlogov. Prvič, iron je ful uporaben. Drugič, glede na to, da imam lih village, se kar splača. In kaj ta creeper tle dela? Zdaj, kje bi postavil to farmo? Ne vem, če ima to lih veze. Dobro, da grem jaz najprej materiale nabrat. Dobro, se pravi, jaz bom zdaj delal iron farmo po tutorialu. Bom razložil tudi v videu svojemu, kako se to naredi, ampak če bo kdo zmeden, bom pustil link za originalen tutorial v opisu videa, tako da ja. Ok, najprej rabim malo lesa, tako da grem po les. Edino rabil bom tudi iron, ja, iron za iron farmo. Dost ironično. Boj, viron! A ne, ne bom rabil iti majnat. Imam tlele. Goleme, ja. O, ne vem, če mi vratil. Okej, bo, dobro. To. Me se bo to dost. Zdaj pa skraftam vse stvari. A little longer than a few minutes later. Okej, me se to vse, kar rabim. Edin lavo bom še rabil. Skar pa ne vem, kje jo bom dubil. Zih je nekaj, kjer je kakšna lava. Tako da ja, kar grem graditi. Okej, zdaj prva stvar, ki v bistvu rabim narediti, pa farma delala, je, da grem mojim villagerjem vse posle uničiti, kar, ja. Jaz sem bom kar klele to zgradil. Zdaj moram skopati, imam lopato, ne, nimam. Ok, moram skopati 5x5, pol še tukaj 5. Evo. In zdaj mora biti dve kocki globok, se pravi, tole ena, dva. Zdaj treba na strani narediti še eno, kakor neko platformo. Pa, ja. Mora biti ena, dva, tri, štiri, pet, šest, sedem. Tri, štiri, pet. Okej. Tako nekako. Zdaj tukaj skopati takole. In vzeti tri sode in jih dati sem. Pol gumbe dati gor. In pol, ok, en villager je že tukaj, perfect. Pol vzamem tri posle. Najlepše, evo. In jih dam sem. In potem vzamem slebe. Takole. Ja. In dam gumbe gor. Meni se te gumbi so zato, da se mobi ne spanajo. Ok, prišlo je do manjše težave. Jaz vse, kar sem gradil, se pravi tale pesek tukaj, mislim ne vse, torej ta zgoren del, pa okrog, bi mogel biti vse zemlja, tako da prav najprej
Najprej si bom jaz malo še solo v skraftu. Evo, zdaj še malo ekstra storage-a. Dobar, grem jaz zdaj po zemljo. Evo, 3 steki, meni se bo to dost. Kaj zdaj lihke je noč, bi bilo zelo fajn, da bi jaz dal, evo. Zdaj bi villageri mogli priti sem. Super. Imam, ok, super. Zdaj pa rabim ful stvari replaceat, tako da kar začnimo. Ok, super. To rabim spremeniti v tole. Evo. O! Pozdravljeni. Ja, minil je nekaj cajta, odkar sem nazadnje snemal Minecraft. Ampak ja, skopil sem tole, oziroma skopil. Ali karkoli. Ne vem, upam, da je tole v redu. Oziram čez tole in pol hopper, da se poveže. V redu. Imam znake, zdaj pa... Ne, tako. A pa, a moram, verjetno morajo biti naravnost. Tako ja, o, kaj pa piše tle? Naroči se, da pridem do 1000. Zanimivo. Lej, ne vem, mogoče morate to narediti, lej, znaki določa. Pak ja, dost promocije, zdaj jih rabim še tako postavljati. Ja, meni se to prav. Tako bi mogli zgledati. In zdaj rabim vodo pa lavo, zraven za filet klele. Tako, voda, ja. To še 3x. Evo. Ja, meseček. Če dam eno. Ja, gre na sredino in pol noter. Ok, super. Zdaj pa lava. Oooo. Lava. Super. Vedro lave. Ok, imam lavo, zdaj pa nazaj. Škoda, nimam lame. Bi lahko rekel, imam lavo, zdaj grem pa z lamo. Dobar, ne, kaj je ta f***? In končno sem nazaj. Zato, da lahko... En ta bucket postavim. Da se pa ne smem zasrati. Evo, perfekt. In zdaj iron golemi se bojo spavnal. In se bojo spavnal tukaj, ker povsod druge, mislim, kjerkoli druge ne morajo. Se bojo spavnal v tej vodi. In pa bojo šli do lave in bojo umrli. In pa bojo dropal iron in bom iron dobil sem. Super. Ampak zdaj, da se iron golemi spavnajo, rabim še kle nekaj zgraditi. Ok, super. Zdaj pa samo počakam na noč in rabim enega zombija spraviti sem, da bo strašil te vaščane, villagere, karkoli. Ne, ok. Noter sta, oba. Evo, me sem jo uspel. Ja, dela! To! Ohoho, evo. Se snemam, ok, snemam. Super, in ja, to je to. In ja, evo, sem že dobil 5 železa, super. In zdaj imamo več ali manj neomejeno železa. Ker super in farma je končana. Ok, zdaj pa za začetek baze. Ja, ker tole, ta hiška tukaj, to ne bo več dolg trajal. V glavnem, med tem, ko nisem snemal epizode, med tem, ko sem živel svoje življenje, sem se spomnil, kaj če bi jaz, ker še nisem dejansko nikoli tega, kaj če bi naredil podvodno bazo? Zdaj pa kako sem si jaz to zamislil, je da bi recimo nekaj tukaj, da bi klele samo zgradil nekaj tako stekleno sobo in potem bi samo okrog tako gradil še več steklenih sob, karkoli, in bi imel pa, ne vsem, bi imel klele recimo sobo, ki je bila farma noter, pa kle sobo, ki bi imel storage. In pol, ki je lih tukaj neka ravina, bi lahko šel še sem dol kaj zgraditi. In pol bi sem več tako naredil si bazo 100% pod vodo, v bistvu ne 100%, tako malo bi imel odzuni. Meni se bi bilo to zelo sick, tako da peska tudi ne bo primankoval. In ja, meni se bom s tem kar šel. Ok, ja, dej grem jaz smeltati toliko peska, kako moram, zlato. Ja, peska imam dost. To sploh ni vprašanje. Jaz sem spet rabo lavo.
da lahko smeltam vse. Dobro, naredim še ne par baketov, zdaj si lahko to prvoščam. Dobro, grem spet s kamelo po lavo, tam, ko sem jo najdu. Soon after. O, kaj je to? Čak, kdo pa rabim? Pasa, kako? Pasavčev ščit. A, to je od tega luskavca. Pol lahko s tem naredim mesa oklep za psa. Moram enega psa najti, da lahko naredim oklep za njega. Evo, to bo dal za 300 peska. Ne znam, kaj se ta tukaj boji mene. Gremo nazaj do baze spet. In tako. In tako. Kaj? Včasih imam jaz take dneve, da sploh ne vem, kaj govorim. Dobro, zdaj pa, o, vse smo premoga ful. Dobro, nima veze. Lava. Evo, in zdaj bom imel počas ful stekla. Dobro, koliko sem irona že dubil. Pol steka, odkup 10 minutah. Ta farma je insane, človek. Zdaj pa, če pogledamo na steklo. Ja, evo, vse... Ja, vse je spečen, to, kar je lahko bilo. Sprav, 300 stekla. Se mi zdi. A je to 300? Ne vem. V redu. Zdaj pa grem jaz kar začet tam gradit, pa se vam javim, ko bom imel kaj progresa. Kakor sem rekel, javim se nazaj, ko imam kaj progresa na svoji bazi in... O, evo jo. Dobar, ne vam razkažem. Maš kle vhod in evo, imamo neko lepo bazico. Več, dobro sino sem downgradil od tega, kar sem imel. Ampak ne za dolg, ker tole bo kmal postal tako, kako ne rečem, kraljestvo. Ampak ja, za to epizodo je to več ali manj vse. Res vam ful hvala, ker ste gledali in ker spremljate serijo. Tako da ja. Upam, da ste v videu uživali in, ne smem se utopiti, in se vidimo v naslednji epizodi. Ajde.